V knjižnici Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica so minuli ponedeljek gostili predavanje z naslovom Kako ukrepiti imunski sistem s pomočjo zelišči zelene lekarne. Predavala je zeliščarka Metka Cesar iz Maribora. Med drugim je predstavila recept za lovorjev sirup. Osnovni recept je tako, da v 2 deci pa pol vode damo 6 lovorjevih listov in pustimo, da to vre 10 minut. Po 10 minutah poberemo lovorjeve liste ven, pustimo, da se ta tekočina malo ohladi, da potem damo 6 žlic medu in pa sok 1 limone. Ampak jaz sem dala medu manj. Nekako nisem pristašla tako sladko. Če recimo delamo za otroke, ki imajo radi sladko, pa ki jih malo posiljujemo s temi siropi, je mogoče dobro dejno, da se držimo, da damo 5-6 žlic medu. Ne? Jaz pa delam za manj medu, ker osnova je tisto, da se je lovor izluža s kuhanjem, ko so se izlužile te sestavine. In pa tudi C-vitamin ima svoj doprinos. Med pa tudi vsekakor je odličen za prehladno obolenje, za imunski sistem, pa še izboljša okus. Ampak pri tem siropu, da nam res koristi tako, kot mi želimo, je pomembno, da ga vzamemo vsako uro 0,3. V tem je tista, bi rekla, moč tega siropa, ne, recimo antibiotike, otroci ali kdorkoli uživa recimo na 8 ur, na 12 ur, ker so tudi močni in tak ni za pretiravati, ne, se moramo držati teh pravil. Ampak tukaj je pa tako, da vsako uro spijemo 0,3 in pa pijemo zraven veliko vode ali pa čaja. In imam primere, da res v dnevo, enem dnevu ali dveh se pozdravi kašlj, smrkanje, prehladno obolenje, utrujenost, ker lovor vnaša v telo veliko energije, toplote in svetlobe.